Lepo pozdravljeni. V sredo so se nogometaši Maribora zbrali na prvem skupinskem treningu. Zasedba je bila še nekoliko pestrejša kot v pripravah na jesenski del državnega prvenstva, saj so se državnim prvakom priključili trije novinci. Preden pogledamo, kako je bilo na uvodnem treningu, bo odvijanje v dosedanjem delu sezone ocenil aktualni zmagovalec svetovnega pokala v smučarskem krosu. Filip Flicer je enkrat stopil na najvišjo stopničko. Večje dosežke mu je preprečilo nekaj nezaželenih dogodkov. Ob smučanju in nogometu bomo v oddaji spregovorili še o samoobrambi, zimzeleni temi borilnih veščin, ki vedno znova najde pot do svojih uporabnikov. Za keglanje sicer to ne velja, saj se povprečna starost tekmovalcev viša. Zato je turnir, ki so ga izpeljali v Rušah, ko so kegljali v ultravioličnih svetlobnih pogojih, še kako dobrodošel za popularizacijo tega športa. Do zdaj sem imel sezono jaz kar zanimivo. Ne? Dobro, prva tekma je tako je bila cela ponesrečena, to zrdeče lade, pa to potem druga. Sem zmagal, je bilo super. Potem sem fasal ta bronhitis, sem bil čist gotov, tako sploh ne bi smel voziti. Pa nič so doktori rekli, ampak sem jaz vseeno rekel, da krem pevec, nisem baba, da mi jamra. Ne? Tako da sem te tisto vozil, pa tako nič nisem mogel, če sem kriska šlavo, pa cel sem bil. Bogi, zdaj pa sem se pozdravil, ampak še tak, malo nijem oči zaradi, ker je to te kar fejst načne, pa pol vsi ti antibiotiki, pa neke zadeve, tako da zdaj, ravno nisem zdaj, da eksplodiral, ampak mislim, da je dovolj, da lahko normalno smučam, tako da se jaz ne sekiram nekaj, ne. To se odločajo na FISO kar neke stvari, ko tak noben na razume, pa sploh nima na pravilnikih nič, pol pa se oni spomnijo, da mi ne smemo imeti čelad zdaj z mehkimi ušesi, čeprav je en standard za vse čelade, mehke pa trde uhe in so oni pač rekli, ja, ne more biti mehke uhe, pa sploh nič ni definirano, kaj je trda, pa kaj se sploh dogaja, oni pač to pogledate, pa reče, ja, meni se pa ta čelada naj zdi v reji, ne, in meni, pa valjda meni rekel, ja, ta ni vrejo, sem rekel, pa dobro, ne, me zdaj zajbavate, kaj se zdaj dogaja, ne, ker, teda, to so tak pač neke tote igre, ne, ko se vedno dogajajo in, kaj naj, jaz se pač zaradi tega ne sekiram, malo sem bil prav žalosten, tako, ker sem si mislil, pa kaj je tega treba, zdaj, mislim, vsem zaradi neke brezvezne stvari, ampak, kaj naj, ne, gremo dalje, se ni problem. Pač konkurenca je, tako kot je, vedno je huda, prihajajo tudi novi tekmovalci, jasno, ki so vedno boljši, ne, samo zaradi tega tudi jaz treniram, da sem tudi jaz vedno boljši in mislim, da se ni zdaj kaj za bat, pač jaz bom dal vse od sebe, zdaj to, da sem sposoben zmagati, komod sem dan leto že dokazal, ne, tako da jaz mislim, da ni zdaj nekih bojasnih, zakaj tudi tam ne bi lahko, mislim, ne bi uspel zmagati, zdaj pa pač jasno, jaz ne morem zdaj napovedati rezultata, da bi zmagal, ker vse smo zdaj dobro videli na zadnji tekmi, ko je Andreja Smat za mano skočil na mene, na smučke in smo pač oba dva padla, to so take stvari, ki se v krosu dogajajo in pač na njih ne moreš vplivati. Tako da nesreča je lahko, ampak če jo ne kličemo, je nebo, ne. Mislim, da še 8 tekma, ali kaj se dogaja, pa samo to tak, če nas kar odpadajo tekme, pa to, če ni snega, ne, okopavajo, korumpir mladi. Tako da, ja nič, cilji so še vedno, pač za enkrat sem 6. skupnim seštevko, če se ne motim, ne, in še vedno lahko pač dobim globus tako od lani. Zdaj, največji cilj letos mi je pač osvojitev svetovnega prvenstva, ki je konc februara. Takrat še je tak čas lepo, ne. Ja, to pa je to. Naslednja tekma je 12. januar v Franciji, Meževo, in potem še ena 16. januar. In to pa potem za januar vse.
se samo dve tekmi, ker zdaj bi mogla biti ravno, zdaj se mislim, da je danes sedmi, ne. Zdaj bi glih mogla jaz biti na tekmi, samo je ni, ne, če ni snega, pa nič se, tako da. Dve tekmi, to je mesec, to je to, potem še imam konec meseca z Red Bullom neka, neko tako malo drugačno tekmovanje, ni pač svetovni pokal. To je bolj lušno, brez skrbi, ne. V sredo so se v Ljudskem vrtu prvič leto zbrali vsi nogometaši, ki imajo možnost, da bodo zaigrali v vijoličastem dresu v spomladanskem delu sezone. Bilo jih je kar 32. Trener Milanič bo njihovo število postopoma nižal, ob nosilcih iger z jesenskega dela bodo v ekipi ostali tisti, ki ga bodo v naslednjih tednih najbolj prepričali o svojih sposobnostih. Zaenkrat so v Mariboru samo kupovali. Glede na prikazano v prvem delu sezone lahko pričakujemo, da se bo število nogometašev v ekipi znižalo tudi zaradi kakšnega odhoda. Tega smo navajeni, tako da to me ne moti. Jasno je, da so cilji kluba tu zelo pomembni. Na splošno strategija, katero smo si postavili in če bo prišlo do morebitnega odhoda, se bomo zelo hitro znajdli. Izhajajoči iz ponudb, ki so prispele v klub, so se v Mariboru že pripravili na morebitni odhod kakšnega izmed njegovih najboljših nogometašev. Glede na to, da so se okrepili z dvema napadalcema in obrambnim igralcem, lahko pričakujemo, da se bo k novemu delodajalcu preselil Berič, ki je eden izmed šestih nogometašev, zadolženih za doseganje zadetkov in ki je jeseni dal nekaj odmevnih golov. Morda bo odšel kakšen izmed deseterice zveznih igralcev. Tisti, ki izvajajo prestope, zagotovo ob konstantno dobrem Cvijanoviču, niso spregledali podatka, da so Ibrahimija izbrali za najboljšega makedonskega nogometaša. Seveda hočemo biti uspešni kot v 2012 in osvojiti vse, kar se da in normalno biti čim boljših kot v lansko leto in imeti večjo prednost više nego drugog uvrščenog v tabeli. Sedaj pa še nekaj besed o novincih. Zaenkrat je bil prvo ime prestopnega roka Nusmir Fajić, ki se je s prihodom v Maribor rešil nočne more, ki jo je doživljal z neizplačevanjem pogodbenega zneska v Muri. Da je lahko odšel iz Murske Sobote, je klub opustil kar polletni zaslužek. A je s tem zaključil eno zgodbo in se bo posvetil novemu poglavju v svojem življenju. Pa nešto sigurno, da sem došel tu, da pomognem ekipi v osvajanju što više titula, evo za početak ove dvije za ovu godinu, nadam se da će biti dio ekipe što više igrati i naravno postizati golove zašto sam došao tu. Podobno razmišlja tudi drugi novinec, napadalec. Ali je Matijas Mrekar storil prav, da je prišel v Maribor in teden prej kot večina ostalih pričel z nabiranjem kondicije, bo pokazalo odvijanje sezone. Ker gre v slovenskih razmerah za vrhunsko organiziran klub, ima vse možnosti za napredovanje. Mislim, da sem radio sem dobro, tako da ne bojim se ničega, predavno se trenizi i želim dokazati svoje kvalitete. Tretji novinec je obrambno naravnan. Da imajo vijoličasti z nekdanjim mladim reprezentantom Slovenije precejšnje načrte, vidno iz tega, da so se za sodelovanje z bivšim igralcem Gorice dogovorili pred nekaj meseci, ko je bil še poškodovan. V bistvu imeli smo fraj do 24, pa smo dobili programe. Jaz sem začel sam že 18, tako da zdravnik je rekel, da lahko vse delam, tako da jaz sem pripravljen trenerju za to sezono. Mariborsko izhodišče za naslednje polletno obdobje je odlično. Visoka prednost v državnem prvenstvu prinaša mirnost. Navkljub 9 točkam plusa bodo Mariborčani tekme tako kot doslej pričenjali motivirani s filozofijo njihovega trenerja. Prednost imamo veliko, vendar je potrebno delati osredotočeno, tako kot do sedaj. To nam je dobro uspevalo, ne vidim razloga, zakaj nam ne bi tudi v bodoče. To pomeni, fantje vejo, kaj jih čaka, konkurenca je velika, naši osebni in pa skupni cilji so tudi visoki, tako da moramo pošteno zagrabiti za delo, osredotočeno se posvetiti temu, kar moramo in ne bo večjih problemov. Po garaškem obdobju treningov v Mariboru bodo vijoličasti osrednji del priprav izpeljali v turški Antaliji. V 14 dneh bodo odigrali 6 tekem. Najprej se bodo pomirili z avstrijsko Admiro, nato z romunskim Petrolulom, ki je šesti v prvenstvu. Sledila bo tekma s kitajskim podprvakom Yang Suem, pa z Liteksom tretjo bolgarsko ekipo. Pred vrnitvijo v Slovenijo bo 15. februarja na programu še tekma s češkim Jabloncem, ki ima vse možnosti, da postane državni prvak. Zatem pa, čez dober teden, slovenska poslastica. Prva polfinalna pokalna tekma proti Olimpiji v Ljubljani.
Največji učinek udeležbe na različnih tečajih borilnih veščin je dvig samozavesti. In čeprav smo vam osnove samoobrambe prikazali že pred dobrim letom, boste lahko tisti, ki vas to zanima, obnovili svoje znanje. Pokličite partnerja in poskusite z njegovo pomočjo izvesti prve tri vaje, ki smo jih poskušali prikazati na kar se da enostaven način. Te tehnike sestavljajo osrednji del športnega kompasa, katerega bomo sklenili v Rušah, kjer so organizirali tretji mednarodni kegljaški turnir v ultraviolični svetlobi. Osrednji junaki sedemdnevnega tekmovanja so bili enaki kot na prvih dveh izvedbah. Tekvondo klubu Jitai ogromno časa tudi posvetimo učenju samoobrambe, katera je tudi v bistvu del same borilne veščine tekvondoja. Predvsem tudi zaradi tega, ker pri izpitih za pasove je nujno potrebna. In tudi v stilu današnjega življenja jo rabimo ali pa tudi ne. Če se znajdemo v konfliktni situaciji, jo potrebujemo, če ne, jo ne potrebujemo. Delamo tudi z različnimi skupinami, tako kot je danes ta naša, so različne generacije, v bistvu tudi rekreativci, katere učimo se braniti pred nekaterimi osnovnimi napadi. Danes bomo začeli tehniko, v bistvu branjena pred klofuto in prijemom za oblačilo. Ok. Kaj je smisel te tehnike? Ne? Ogromno krat se nam zgodi, da nas nekdo napade, prihaja klofuta. Ne? Zdaj vsi ste navajeni, ali pa bom rekel, narava človeka je taka, da takoj udarite. Ni smisel samo obrambe v tem, da poškodujemo nekoga. Ne? Smisel je to, da obranimo sebe in da njemu pokažemo, da nas ne mora raniti. Res? Ne? Zaradi tega smo šli v to, da delamo blokada, ko prihaja, blokiramo to zadevo in ga bistvo z odrivamo od sebe, pokažemo mu, da nočemo imeti konflikta. Razumete? Zato se gremo v ta odriv njegov. V bistvu smo njemu z blokom pokazali kontrolo, da ga imamo tukaj in da nočemo imeti z njim opravka. Ja? V bistvu na enostaven način to rešimo. Ponavadi tisti, ki bi ga mi presenetili z enim blokom, ne? Ena pride še z eno klofuto, dva, bam, tako mu je jasno, da mi smo pripravljeni na vse, da smo odbili njegov napad in da nočemo nasilja, zatem odrivamo, pokažemo, da pač nočemo tega, ne? Ok? Kaj ne počnemo tega, ne? Klofuta, hop, tu bi zdaj vam meni neke zvode kazali, ne? Kaj pa druga roka? Tako bi me zgrabal pa okol glave, pa bi me zamotal v njega noter, ne? Ja, zato rajši grem na ta odboj, hop, bam, imam kontrolo spet na dim, če prihajam nazaj, ne? Razumete? Zdaj, če bi jaz njega probal klofutat, ne? Hop, bi se imel obrnil noter, not bi se obrnil nekaj, ne bi, ne? Takoj ga imam tu, hop, končni prejem, lahko delam kaj druga, ne? Zato se ne obračamo v stranu od neke druge roke, ne? Ja? Zakaj si zdaj, lej, tu si zdaj bolj na njega, on samo z glavo malo udari in si poškodovan, ne? Ja, naredi klofuto. Tu, ne? Še enkrat. Hop, bam, ne? Tu je z njim noter. Ne bi ti trd, ti že tak stojiš, tak ne vem koga še tak napada, ne? Prva tehnika, ki jo izvajamo, je samoobramba pred klofuto. Bistvo napake, katere se lahko pojavijo tukaj, so pri sami nastavljanju bloka, da ne vstopimo v nasprotnika. Nekateri hitro odreagirajo in udarijo nazaj, kar v bistvu ni smisel samoobrambe. Probamo vedno se bistvo obraniti nasilja, nekako vrnemo bistvo z tem potiskom, z telesom pokažemo človeku, da nočemo nasilja.
V bistvu pa to čisto enostavna stvar, katero se lahko vsak nauči. V bistvu tak osnovni napad, ki od klofuta lahko dobiš tudi od žene ali od kakega nervoznega meščana. Druga tehnika je v bistvu samo obramba od prijema za roko. Čisto enostavna samo obramba, katera v bistvu se lahko zgodi v situaciji, da te nekdo ali prime za roko ali te hoče nekam odvleči. Se v bistvu isto, bom rekel, brez nekega nasilja, brez udarcev, brez v bistvu čisto z samim odrivom, z zvodom na roki odrinemo napadalca ali se rešimo človeka, ki nam pač hoče storiti kaj žalega. Napad ali bom rekel napad na roko, prijem na roko, v bistvu, da te nekdo hoče odvleči nekam, da ti nekaj hoče povedati, ti nisi za to, ali te nekdo preseneti, ne. Kaj se narediti, spet bi nekdo šel z nekim nasiljem, z udarci, ne vem kaj vse, ne rabimo tega početi, ne. Takrat, ko te človek zagrabi, ko si spomniš, kaj je, ko te začne vleči, sam moment najdeš in narediš rotacijo na roki, tu je v bistvu, se tu dogaja zvod in odrineš človeka stran. Spet smo na tistem, da smo ga v bistvu se obranili, ne. Ja, prime, probaj me vleči, cukne, hop, in gremo zadevo za kaj. Lahko je on močnejši od mene, ne, ampak tukaj drži, koliko gre. Ful drži, primi, ful. Lej, tukaj ne mora, ne. Tu se dogaja, da moja roka avtomatsko tu skozi prste odhaja ven in spet odrinem situacijo, ne. Ja? Ne bom povedal, kaj je bilo, če je bil močnejši, ne, takrat bi ga mogel meščati z udarcem, ampak to zdaj ni poanta. Ne. Isto bomo probali zdaj, njegov napad pa pol z drugo klofuto, da vam pokažem. Kaj primeš, probah me udariti z drugo roko, hop, in gre v stran. Ja? Samo odreagirati treba, ne. Tu smo, pride, hop, hop, evo, in pravi moment najti. Ja? Še enkrat brez klofute, hop, tu stran. Ok? Največje napake, ki se tukaj lahko pojavljajo, so v bistvu te, da pri samem momentu izvajanja samo obrambe, kdaj narediti zvod, kdaj stopiti v nasprotnika, to se ne bom rekel take malenkosti, katere se tu dogajajo. Zdaj, samo obramba, bom rekel, imamo ogromno mojstro borilnih veščin, vsak samo obrambo vidi po svoje, vsak je oči po svoje in bom rekel, to je ena moje videnje, katero v bistvu se da naučiti, bom rekel, je pa to definitivno leta in leta enega občutka, da veš, kaj narediti, kako se izmakniti, ne. Vsak človek ponavadi odreagira, tako sem že prej rekel, z nasiljem nazaj, z udarcem nazaj, ne. Zakaj to početi? Lahko narediš to na drugačen način, ne. In da prideš do tega, je pač potrebno kar nekaj treninga, da to dobiš v kri, v bistvu spoh tisto pravi, bom rekel, moment in pravo izvedbo samo obrambe, kdaj narediti to in da ne poškoduješ tudi človeka, ne. Tretja tehnika, ki bomo danes poznali, ne, je v bistvu tole, da bom rekel samo obramba od prijema za oblačilo. To, kar se je že zgodilo ali v šoli ali na ulici ali
v diskoteka, da si imeli kakšni problemi, da si ni ga vlačal. Zdaj, to, kar sem že jaz prej, bom rekel, se odmikal od tega, ko pride do tega napada, ne, on je v bistvu grob z mano. Ne. Kaj zdaj narediti, če je nekdo teži, večji, močnejši, problem, tu zdaj moram iti na zvod. Lahko grem na izbijanje, ampak kaj, če tega ne gre, če je on toliko močen, da to ne gre. Takrat probamo v bistvu z neko motilno varianto, da mu preusmerimo njegove možgane na nekaj druga, njegovo pozornost. Ne. In kaj takrat naredimo najlažje, ali je to to, ali je tukaj, hop, in takoj preidemo v zvod, na katerega bo on odnehal z prijemom. Gremo na tla in smo tukaj, v bistvu policijski prijem, ga imamo v končni prijemu. Okay. Ne, in to je tisto, ne. Zmotim ga, takoj greš, preideš tu v zvod, hop, stisneš dol in tukaj greš, preideš v končni prijem, ga imaš tukaj. Ne. Tisto ga kontroliramo, zatem da imamo tu nogo. Ne. Ja? Tako delam zdaj, kaj z njim, kaj hoče. Ne. Okay. Tretji tehniki pride na napake, predvsem pri razumevanju, bom rekel, zvoda na roki. Ne. Tukaj naredijo največ napake, zato ker se pol obračajo, bom rekel, rotirajo z roko, kar pa ni potrebe. Ne. Druga stvar, ki je, pozabljajo preusmeriti, bom rekel, pozornost nasprotniku od tega, kar on hoče z nami početi. In pol kasneje, bom rekel, samo vladovanje po zvodu, kako obvladovati nasprotnika na podu. Ne. Je pa to definitivno zdaj od teh treh tehnik najbolj kompleksna tehnika, saj prehajamo iz, bom rekel, iz stoječega stava z pomočjo zvoda na pot, kjer imamo pol na tleh isto kontrolo nad nasprotnikom. Jaz sem se že pred leti ukvarjal z borilnimi veščinami, tudi tekvandojem, potem pač družina prišla, vse skupaj ni bilo časa, pa služba. Zdaj pa se je nekako spet našel čas in že tretje leto dejansko obiskujem tukaj v Red Parju, v tej G-Taju, te treninge. Ja, dokaj dobro se počutim, tudi za samo zavest je to dobro in pa tudi telesna pripravljenost je dosti boljša. Kaj te treningi so dokaj vredo. Ne dokaj vredo, odlični, bom rekel. Ja, v bistvu, to so bile tri tehnike, ker vse so dokaj težke. Pač, treba se pač malo razmišljati, kaj delaš in pa vedno ti pa prav pride, ne. Sploh danes na ulici, ko so takšni časi, da se moraš paziti. Dočim, najtežja mi je bila pač ta zadnja, kjer si mogel še narediti dejansko blokado in pa potem ga z prijemom primiti in ga stisniti v ključ in ga pač polešiti na tla. Tam je bila pač najtežja. No. Temi ni ravno neka priprava za novo sezono, ne? Ampak je pa ena zanimiva izkušnja, pa en trening. Tukaj so se odločili za tak način, da tekmujemo vsi v enotni konkurenci, ženske dobimo 20 bonusa, kegljo in ja, je malo drugačen, ampak je izziv, no. Meni je bilo všeč.
mislim, da sem že od samega začetka in ta turnir in onaj drugi, ko je pod normalno svetlobo, ta je malo poseben, sicer ni edin, no je še eden, tle na Hrvaškem, isti tako, bi je zanimiv, no, po svoje je zanimiv, igrati moraš drugač kot pri pravi svetlobi, ker tle bolj igraš na občutek, ker ne vidiš točno, kam polagaš kroglo. Zgleda, da pol takle bolj rutinirani igralci ali pa malo starejši igralci imamo več možnosti na takem turniru. Turnir je začel se 26. v preteklem letu, danes smo končali, to pomeni nekje v 7 dneh se je tukaj zvrstilo več kot 150 tekmovalcev, načeloma iz vse Slovenije, tako Hrvaške kot tudi sosednje Avstrije, pa tudi gospod Stoklas iz Makedonije. Za samo udeležbo smo zelo zadovoljni, kar kaže na to, da je naš turnir tudi med samimi kegljači vrhunskega značaja zelo cenjen. Zelo smo veseli tudi, bom rekel, udeležbe naših, bom rekel, domačih kegljačev in iz kegljaških klubov tudi tu naše okolice. Tada na konec koncev lahko potegnem črto pod samo organizacijo in lahko z veseljem povem, da smo zelo zadovoljni za samo izvedbo, za samo organizacijo in za samo udeležbo. Po tolikih letih keglanja že poznam vsako keglišče, tako da to ne samo keglišče, tudi vsako stezo, tako da z leta v leto samo važna ta, kako bi rekel, volja, občutek, dnevna forma in potem grejo rezultati. Svojim rezultatom najbolj nisem zadovoljna, ne, oziroma svojo igro, no, tako bom rekla, rezultat je dokaj visok, ne, ampak dovolj je bilo za, mislim, da tretje mesto. Naslednji teden se bo odločalo o tem, kje bo zlata lisica. Držite pesti, da se bo uresničila vremenska napoved in bo zato ta smučarska tekma ostala v Mariboru. Kaj je lahko lepšega kot ogromno ljudi, ki pozdravijo in uspodbujajo sonarodnjakinjo, ki je vodilna smučarka v svetovnem pokalu. Ta pa jim vrne z odličnimi vožnjami. Nasvidenje.